Črnomuršec, jutro. Čez ramena hiš prihaja jutro. Tilniki dimnikov mečejo sence na dušo, razklenjeno po dvorišču. Vešče si lomijo krila na črpinjah sanj, ki jih veter spomina pometa pod predpražnik časa. Popotnik, postoj. Ti, ki pijan mehko begričev, toneš v duh starih preš, v vonj po svežem kruhu in jabolčnih krhlih. Ti, ki z eno nogo stojiš v mestu, z drugo pa stopaš v gorico, se prepuščaš valovanju gričev in žuborenju potokov. Ti, čeprav razkoraku, postoj, poči oko in duha, oglej si te kraje, lepi so in pridni ljudje živijo tot. Povsod. Povsod, od tot do tam me pelje pot. Povsod sem bil, povsod meni, med brajdami in sadovnjaki, v domači hiši, miza, kruh. Ko prideš? Ko prideš, svetlobo prineseš, povsod jo raztrosiš, sadiš jo kot rože, v vrtove bližine zalivaš jo s sabo, ko prideš. Ko greš, prineseš otožno temino, v vrtove tišino, ko greš. Ko bi mogel. Ko bi mogel zate jutro rosi umiti, noč skriti globoko v srci. Ko bi mogel zate pesem ptic peti, dežne kaplje ujeti globoko v srci. Ko bi mogel globoko v srce zakričati tišino, objeti praznino za te.